Zame dober metal, ne, ta šopa z vse solde. Agresija in tudi čud neko energijo. Bend je nastal v bistvu tako, da smo prijatelji se najdli med bloki že kot majhni. Smo imeli neko nujo po izraženju z muziko, bom tako rekel, in je nastal bend s prijateljstva, tako nekako. Ne. Ja, za metal bend mogoče res na trenutke bi rabili še eno kitaro, drugače pa se ujamemo v treh in nam gre tudi v treh. Ime smo izbrali tako, ker smo zmeri poslušali vsi Motorhead, ne, in potem je prišel en dan na misel, da bi obrnili to ime. In potem smo ga obrnili in zdaj se tako kličemo. Ja, o tem, da bi spremenili ime, razmišljamo, ker so vsi ugotovili, da smo ga obrnili. Moj vzornik je, ne vem, bi rekel, od tujce, da so stara Sepultura, Slayer, Slipknot, predvsem zaradi bivšega Bubnarja, potem Motorhead valjda, slovenske scene, pa ne vem, Nostiferia trenutno, ne. Ja, ker smo drugačni, ker nismo pač usmerjeni sam na metal, igramo tudi punk. Pač pridemo, naredimo en riff, dobro sveni punk, pač okej, bomo naredili punk, komat, ni važno, pa se ne omejujemo, da bi igrali samo metal.